Splošna knjižnica Ljutomer že vrsto let v publikaciji Zgodovinski listi objavlja prispevke in članke najrazličnejših avtorjev, še zlasti o domoznanstvu. Tako tudi predstavitev letošnjega zbornika Zgodovinski listi, že 31. po vrsti, priča o dediščini Prleške pokrajine. Po uvodnem pozdravu se je direktorica Splošne knjižnice Ljutomer Vesna Lajsani zahvalila vsem avtorjem prispevkov, ki so predstavili širok spekter zgodovinskih vsebin in ob robu dogodka predstavila pot zgodovinskih listov od začetka do zadnje publikacije. Zgodovinski listi izhajajo že 31 let neprekinjeno, kar je ena taka tradicija v mestih, ki ni tako pogosta. Mi smo na to zelo ponosni. Začelo se je z zgodovinskim društvom Ljutomer, ki se je ustanovilo leta 91 in potem 92 začelo izdajati zgodovinske liste z namenom, da malo popularizirajo zgodovino, ker se je veliko vsega dogajalo v Ljutomeru. Želeli so to obeležiti, saj vemo, da če je zapisano, je potem trajno, če ni, pa se izgubi. Tako da to. No, potem se je, veste, društvo je mogoče malo bolj problem, ker se včasih ima dobrega predsednika, pa ta odide, pa potem ni več isto. Leta 2006 je to postalo pod okrilje takratne naše knjižnice, ki se je takrat drugače imenovala, in se je do danes neprekinjeno, edino v tem letu 2005-2006 je bilo ena prekinitev zaradi tega prehoda. Mi vsako leto izdamo, ponavadi konec leta, ker takrat je fajn, da se dogodke naberejo, in letos bo sodelavka povedala, kaj vse bomo v tej številki ponudili. Je pa zanimivo to, da zaenkrat, kar nas zelo veseli, nimamo problemu, da bi nabrali te članke, ker vedno so kakšne obletnice, zapišemo kaj o slavnih Prlekih, potem pa vedno tudi dobimo kakšne članke, ki mogoče malo sežejo izven Ljutomera, dotikajo pa se naše regije. Ko postajamo starejši, nas zgodovina kraja vedno bolj zanima in tudi sama, ne glede na to, da sem že dolgo v teh vodah, spremljam to, vedno kaj odkrijem takega, ki še nisem vedela, in to me zelo veseli. Kaj šele potem bralce, ki moram reči, da imamo zveste bralce, da nekateri pridajo samo iskat zgodovinske liste, ker jih seveda izdajamo pod okriljem naše občine Ljutomer, za kar se jih zahvaljujemo, in moram reči, da imajo dober renome. Število avtorjev, ki ustvarjajo članke, je vzpodbudno, gradiva ne primanjkuje, kar pomeni, da je pred novimi zborniki svetla prihodnost. Zato so odgovorni sodelavci, je pa vedno kot neka čast, da si notri v zgodovinskih listih, kajti tradicija nekaj velja, da bi zdaj to bilo 1 leto, 2 leti, ni še tako kot močno, kot bi rekla, to je 30 let, je že kar skoraj pol stoletja. V novem zborniku Zgodovinski listi 2025, letnik 31, so pod rubriko Posebni jubileji predstavljeni 4 članki. Filmski potenciali Prleške regije avtorja Sandija Jesenika, 100. obletnica odprtja katoliškega doma v Ljutomeru izpod peresa Leje Belec, Ljutomerski oktet 60 let neprekinjenega delovanja, ki ga je napisal in predstavil Dušan Prelog, ter od cehov do strokovnih sekcij v obrtno-podjetniških združevanjih pisca Nika Šoštariča, ki je članek tudi predstavil. V tako imenovanih zgodovinskih utrinkih so prispevki Jelke Pšajt o kulturni identiteti Prlekov, doktorja Franca Križnarja, ki predstavlja glasbenika in skladatelja Cirila Cvetka, Uroša Koštrica o življenju Ivana Jeriča, Karmen Ravter in Nataše Pušenja, ki sta pisali o šolskem glasilu osnovne šole Janka Ribiča Cezanjevci, doktorja Ivana Rihtariča o sodstvu in okraju Ljutomer med leti 1945-1950, Antona Kosija, kjer je predstavljen nastanek in razvoj teritorialne obrambe v Ljutomeru, ter članki 3 avtorjev, Sašo Radovanoviča, nemške radarske postaje v Stari Novi vasi leta 1944, Špele Pungaršek, herbarij Ljutomerčana Janeza Krsnika Flisarja in Darka Kneza, Vonj po tobaku tudi v Prlekiji. Več o vsebini zbornika Zgodovinski listi je povedala Leja Belec, kustosinja Muzeja in galerije Splošne knjižnice Ljutomer. Ja, tukaj bi se najprej zahvalila mojemu predhodniku, ki je že nabral nekaj avtorjev oziroma se z njimi dogovoril, da so napisali prispevke
Potem pa sem samo kontaktirala nekatere avtorje, nekateri so tudi sami izrazili željo, da bi kaj napisali in se je začelo zbiranje. Gre pa za članke oziroma prispevke, ki se navezujejo na zgodovino Ljutomera in okolice, potem tudi kakšne etnografske teme, kakšne pomembni prleki in ljudje iz okolice. V letošnji izdaji zgodovinskih listov pa boste lahko prebirali najprej o jubilejih. Omenjeni so 4 jubileji in sicer 120. obletnica prvega slovenskega filmskega zapisa dr. Karola Grossmana, potem letos 60 let delovanja praznuje tudi Ljutomerski oktet, 100 let mineva od sestanka prvega odbora obrtništva in pa 100 let od odprtja katoliškega doma, torej današnjega kulturnega doma. Potem pa sledijo članki, ki se navezujejo na zgodovino Ljutomera in pa okolice, najprej malo o prleški identiteti, nekateri prispevki se navezujejo tudi malo na šolsko glasilo iz osnovne šole Cezanjevci, potem so malo tudi vojne teme, naprimer teritorialna obramba, povojno obdobje in pa malo o raketah v Stari Novi vasi. Za konec pa še sta 2 prispevka, ki se navezujeta na 2 razstave, ki smo jo letos imeli v muzeju, in sicer najprej herbarij Janeza Krstnika Flisarja, ki je bil Ljutomerčan, gre za herbarij iz leta 1696, in pa potem še prispevek o tobaku, ki pa tudi bolj govori o zgodovini tobaka, ampak se dotika tudi prlekije. Kolikšna je naklada letošnjega zbornika? Ja, letos smo zgodovinske liste izdali v 300 izvodih, ker bomo nekaj podelili tudi otrokom, enem kvizu, in pa na voljo bodo tudi našim obiskovalcem, knjižnice, muzeja, galerije. Tudi danes bodo na voljo, da se bodo naši obiskovalci, poslušalci lahko vzeli kakšen izvod, torej hitro odidejo. Kakšni so načrti za prihodnjo številko publikacije, kaj se pripravlja, pojasnjuje Lea Belec. Ker je letos bilo veliko avtorjev, smo se z nekaterimi že dogovorili za naslednje leto, torej vabljeni k branju tudi naslednje leto, bo zanimivo. So malo bolj neraziskane teme, ampak naj ostane skrivnost. Kulturni dogodek je z nastopom popestrila in požlahtnila Mojca Prejac, profesorica kitare na glasbeni šoli Slavka Ostrca Ljutomer. Zgodovinske liste letnika 31 pa je moč dobiti v splošni knjižnici Ljutomer.